Ja, jaz mislim, da kako sosedski pa mednarodni odnosi niso mnogo med, da bi se deče kaptone kar tako dali, ne, poljubno. Mislim, da je Slovenija je pravzaprav si zabila, če ta nogometni termin, ne, na nek način avtogol, ne. Namreč z tem, ne, ko je dala rdečo luč Hrvaški, ne, se je pravzaprav zmaj postavila odnose v tako situacijo, da so praktično nerazrešljivi. In Slovenija bo, kljub temu, da so marsikdo podpiral Hrvaško nastopu v EU z figo v žepo, bo Slovenija tisti dežurni krivec, ne, za vse težave Hrvaške. In to bo neposredno vplivalo seveda tudi na odnose med ljudmi. Zdaj, prvič prišlo, so prišli odnosi do te točke, da si ljudje več med sebojno ne zaupajo, da dejansko eksplicitno izražajo sovraštvo ene in drugi. Ne. Če gledate, če bo to ni reprezentativno, ampak če gledate recimo tele različne klepetalnice, Facebooke in podobno, ne, je to grozljivo, ne, koliko so vrašli na eni in drugi strani. In to, ko enkrat spustiš, ne, tega duha iracionalnega iz flaše, je to zelo težko noc spraviti. Jaz sem že parkrat dal to primero, ne, to je tako, kot da bi stisnil zobno pasto iz tube pa poskušal potem nazaj spravljati. Ne. Tako da te stvari se bo uredile, Hrvaška bo nesporno na koncu v Evropski uniji, mislim, da niti ne bo kaj dosti zamudila, ne. Ampak to te odnose je poskalilo. Ne. Mislim, da če je Slovenija hotela doseči kako stvar, bi morala za tiho diplomacijo, javno pa se ne bi izpostavljala in ne bi javno v javnosti govorila, kaj bo naredila, ker tisti moment, kar v javnosti rekla, manj kot to, kar je obljubila, ni mogla narediti. Ne. In mislim, da bodo zdaj tudi precejšnji pritiski na Slovenijo, ne, da ne se omakne nazaj in bo prav neprijetna situacija. Predvsem pa vse tisto, kar se mi je najbolj pomembno. Ne. Ti odnosi, dobri odnosi med ljudmi sosedama so več vredni kot par metrov morja, ki še dejansko ni definirano in tudi po hrvaških interpretacijah ni, ne. To je, kako rekel, vendarle površno branje ali pa tendenciozno branje njihovih stališč, ne. No, vse to bi vprašal sam za konec, ne. Vemo, da marsikatere države tudi znotraj Evropske unije nimajo rešenih svojih mejnih vprašanj, tako da Slovenija tukaj potem mal pretirava s tem. Absolutno, ne. Pa tudi, gledajte, za tako kot zdaj stvari so, ne. Če bi Slovenija prišla v Evropsko unijo, bi itak to bilo idealno, ker bi to bilo postalo čisto nepomembno. Čisto trivialno vprašanje, vse za čas, dokler si v Evropski uniji. Ne? In lahko bi se zgodilo, če se zdaj ne morejo, če so premalo pametni. Ne? To seveda, da ne bi narobe razumeli. Jaz sem kritičen do slovenske politike, s tem, da Hrvaška nič ni boljša, ampak jaz sem slovenski državljan, se ukvarjam svojo politiko, ne s Hrvaško. Ne? Torej, najmanj, kar bi lahko naredili, da bi rekli, ok, za 10 let zamrznimo stvar, ne, dajmo ad acta, ne, vse gre naprej tako, kot gre, ne, recimo nekatere te drobne stvari, recimo, ki otežujejo življenje ljudem ob meji, ne, se uredijo, ne, to se delno, mislim, da so se itak že uredile, ne, delno bi se, pa bi bilo enostavno. Je pa še seveda to en, samo to bi še povedal, ne, je to en dokaz, da se politiko ne dela na prijateljski bazi, ne, največja prijatelja v zgodovini odnosov med Slovenijo in Hrvaško sta bila Sanader in Janša, ne. Prav ona dva se zakuhala največ tega konfliktnega potencijala, zdaj se bi že skoraj lahko reklo sovraštvo. Ne. Ne si zdaj telefonirata, ne, ob prisluškovanju ali brez prisluškovanja Sove, pa ne se dogovorite, kako je treba naprej. Ne.